rojstvom dobi človek pravico do sanj. Z delom dobi pravico, da zbližuje življenje in sanje. Mi smo včeraj povezali oboje. Zase, za mnoge rodove Slovencov, ki so davno nekoč sanjali te iste sanje, in za prihodnje rodove, ki bodo na teh sanjah gradili nov svet. Naša zgodovina je časna in čista. Koraka, ki smo ga včeraj stopili, nam ni narekovala čeznja po zamitvi, niti lažno upanje v podarjenem lepšem in udobnejšem življenju v kakšni drugi državni skupnosti. Doslej nam ni zgodovina poklanjala ničesa. Vse smo si morali trdo prigrati. Zato smo tudi obstali, svoj na svojem. Mnogo kom smo živeli v skupnosti. V naši zavesti meje niso okop. Bili smo odprt prostor za duhovne in druge tokove. Meje so nam postavljali drugi, nasilili tja, kamor nismo hoteli. Zdaj nastaja Evropa, ki z mejami ne more več živeti. Ne more ločevati med velikimi in majhnimi, temveč le med dobrimi in slabimi, ustvarjalnimi in nesposobnimi. Tistimi, ki vlečejo, in tistimi, ki ovirajo razvoj. Neobremenjeni in pod nikogaršnjim patronstvom, s polno odgovornostjo in enaki med enakimi, se želimo in hočemo vključevati vanjo. Nismo se odcepili, nikamor nismo odšli, nismo podrli mostov za seboj, nismo porušili tistega, kar je bilo v tej naši skupnosti dobrega in prijaznega za vse nas. Nikomor nismo delali sile. Zavračamo nasilje vseh oblik in namenov v razmerjih med ljudmi, med narodi in njihovimi državami. Temeljna resnica je in ostaja, da sta svoboda in dostojanstvo posameznika neločljivi in nedeljivi od suverenosti naroda. Kdor odreka eno, žrtvuje tudi drugo. Danes je naš veliki praznik. Želeli smo radost deliti z vsemi, tudi tistimi, ki so si tak dan zdavnaj zapisali v svojo zgodovino. Zdaj vstopamo v družino svobodnih, samostojnih narodov. Ne moremo razumeti, kako bi moglo takoga motiti, ko velja vsem našo odprto srce in v pozdravu iztegnjenja dlan. Iluzij tako nismo imeli velikih. Ostali smo sami sabo in s prijatelji, ki se niso prestrašili in nas ne bodo zatajili. Zdaj moramo pretehtati, kaj v resnici smo in kaj zmoremo. Smo zrel narod, ki ve, kaj hoče. Ki ve tudi, da je to, ne glede na vse, naša temeljna pravica, človeška in nacionalna. Zmogli smo, ker je bila naša vera trda in ker ni bilo zle misli v naših dejanjih. Hvala vam za to, dragi rojaki.
Nocoj so dovoljene sanje, jutri je nov dan. Thank you.